Biti, da je ta izkušeni telovadec, rojen v Kaliningradu, star 32 let, bil najboljši na tem evropskem prvenstvu v mnogoboju. Štiri kolajne ima na evropskih prvenstvih doslej. Če pa bi danes ugnal Mitjo Petkovška na bradli, bi to brez dvoma bila senzacija, ki je ne gre pričakovati. No, že začetek je bil zdrobno napako, močan vleken položaj, potem pri naslednjih kabini tudi ni povsem optimalno izpeljal gibanja, sedaj je bistveno bolje, tudi ta premet je bil zelo lepo izveden, poskok, mislim pa, da je vaja predvsem.